Vpis novega člana. Novega člana vpišemo tako, da se postavimo na razred član in izberemo metodo Nov objekt. Program nam ponudi naslednjo prosto številko članske izkaznice. Potrdimo. Odpre se urejevalnik član. V tem urejevalniku vpisujemo podatke o članih, jih spreminjamo ali podatke brišemo. Podatki so glede na vsebino razdeljeni na zavihke splošno, šolanje, zaposlitev, članstvo in info. Začnemo z vpisom člana. Vpišemo ime, priimek, datum rojstva, izpustnega seznama izberemo spol, vpišemo državljanstvo. Če poznamo kodo na pamet, jo vpišemo neposredno. Lahko pa si pomagamo tudi s šifrantom. Kliknemo na ikonico za šifrant in sprožimo iskanje. Kliknemo na gumbo Išči ter vpišemo iskalno zahtevo. Potrdimo. In ker je iskanje dalo želeni rezultat, potrdimo izbor. Članu določimo tudi kategorijo. Kliknemo na spustni seznam in izberemo kategorijo. Članu lahko dodelimo tudi kakšen privilegij ali postavimo omejitev. Privilegij določimo tako, da kliknemo na gumb Privilegij, da se odpre seznam privilegijev in izberemo ustreznega. Članu bomo postavili privilegij oprostitev stroškov rezervacije. Postavimo kljukico v potrditveno polje. Potrdimo vnos s klikom na gumb v redu. Na enak način lahko članu določimo tudi omejitve. Odpremo seznam omejitev in ustrezno izberemo. Tokrat jih ne bomo, zato kliknemo na gumb prekliči. Članu lahko vpišemo tudi omejitev števila izposojenih izvodov, omejitev števila podaljšav in pa omejitev števila rezervacij. Članu moramo vpisati tudi naslov. Kliknemo na gumbek Nov objekt, da se odpre seznam možnih naslovov. Pustimo poštni naslov, potrdimo, da se odpre okno za vnos poštnega naslova. Iz poštnega seznama izberemo vrsto naslova. Tokrat bomo pustili kar privzetega stalni naslov. In nato vpišemo ulico in številko. In nadaljujemo z vnosom podatkov o pošti. Pišemo poštno številko. Potrdimo vnos s klikom na gumb v redu. Nadaljujemo z vpisom podatkov o zaposlitvi. Kliknemo na zavihek šolanje zaposlitev in vpišemo podjetje zaposlitve. Članu določimo tudi stopnjo izobrazbe. Iz pustnega seznama izberemo ustrezno stopnjo. Vrnemo se na zavihek splošno. Vkolikor je potrebno, pri članu vpišemo opombo. To storimo tako, da kliknemo na gumbek opomba in v urejevalniku opomba vpišemo vsebino opombe. Opombo shranimo s klikom na gumb Shrani. Če je to vse glede opomb, kliknemo na gumb V redu, da potrdimo vnos. Članu lahko določimo tudi geslo in podatke za e-obveščanje. Vnesemo elektronski naslov za e-obveščanje, medtem ko ostale podatke, geslo, izbor e-obveščanj uredi član sam v Gobiz Plusu. Članu vnesemo elektronski naslov tako, da kliknemo na gumbek e-obveščanje in vpišemo e-naslov. Potrdimo vnos s klikom na gumb v redu.
Nadaljujemo s stiskanjem nalepke za člansko izkaznico. Kliknemo na gumb Nalepka in program Natiskalnik za nalepke natisne nalepko za člansko izkaznico. Če član podpiše pristopno izjavo, to uredimo v zavihku Članstvo. Postavimo kljukico pri možnosti podpis izjave ob vpisu. Podatke o članu še pregledamo in jih shranimo tako, da kliknemo na gumb V redu. V primeru, da katerega izmed podatkov, ki so obvezni, pri članu nismo vpisali, nas program na to opozori. V našem primeru nismo vpisali občine stalnega bivališča. Sporočilo potrdimo in se postavimo na polje, kjer bomo vpisali manjkajoči podatek. Odpremo šifrant občin, poiščemo občino, potrdimo iskanje in nato potrdimo še vnos. Zapis o članu ponovno shranimo s klikom na gumb V redu. V primeru, da knjižnica zaračunava članarino, nas program na to opozori. Obračun članarine potrdimo. Kliknemo na gumbek Da, da se evidentira dolg za članarino. Program nas tudi opozori na obračun terjatve za izkaznico, če imajo v knjižnici tako določeno v ceniku. Tudi to potrdimo s klikom na gumbek Da. Zapis o članu se shrani v bazo in se naloži na delovno področje, da lahko nadaljujemo z novimi postopki, na primer izposojo gradiva na dom.